kar seješ, to žanješ. V oddaji Klepet ob kavi sejemo srečo, zdravje in ljubezen. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Danes bomo govorili o vitaminu C. Enostavno zaradi tega, ker si to zasluži, sploh v oddaji Klepet ob kavi, ko želimo zagotoviti dostopnost pomembnih informacij. In po slovenskih predpisih naj bi uživali količine vitamina C, za katere nutricionisti pravijo, da so zelo, zelo nizke, prenizke, in sodobne znanstvene raziskave kažejo, da velike količine vitamina C so nadvse uporabne in jih tudi že uporabljajo tudi pri zdravljenju težjih diagnoz, tudi pri rakavih obolenjih in drugih. Kaj je res, kaj ni res, kakšne so zmote o vitaminu C in katera so torej tista pomembna dejstva. Danes bomo govorili o tem. Klepet ob kavi seveda priporoča v liposomski obliki, ki ima neprimerljivo boljšo absorpcijo, torej do 98%, medtem kot kapsule zgor do 15%. Do te informacije sem sama prišla v Avstraliji, kjer to redno uporabljajo. Je pa res, da o vitaminu C, ja, ponavadi ga enačimo oziroma ga nekako z limonami, ne, takoj povežemo pa s tisto rumeno barvo, ampak temu ni tako, obstaja še mnogo, mnogo drugih živil, ki ponudijo bistveno več vitamina C, kot si lahko mislimo. Danes pa na kofe pride Jelena Dimitrijevič, certificirana nutricionistka. Ja, jo že slišim vedno o pravem času, pravi uri. Zdravo, zdravo, lepo zdrav. Živijo, živijo, živijo. Evo ga, v rumeni barvi bi mogla pride C. Yes, limone imajo največ C vitamina, ne? Ja, sigurno, ja. Presenetilo me je dejstvo, da celo brokoli ima več C vitamina kot limona. Tam nekje približno 90 mg na 100 gramov. Ja, tako da paprike so take tudi znane, tam nekje 250 mg, recimo na 100 gramov. Tako da, ja, seveda obstaja veliko dobre hrana, ki vsebuje veliko vitamina C, ampak je tudi to vprašljivo, kakšno hrano jemo, kje je rasla, koliko je dejansko v tej hrani vitamina C, ni ga to, ko ga je bilo recimo 50 ali 100 let nazaj. Tako da spet govorimo o tem, da nažalost hrana je taka osiromašena in potem tudi, če užijemo hrano, pa mislimo, da užijemo dobro hrano, je vprašanje, koliko naše telo sploh porabi določenih elementov, glede na to, kako živimo. Tako da, če preveč uporabimo enega vitamina ali minerala, potem ga bomo mogli tudi več nadoknaditi. Ne? In če hrana ni tako optimalna, potem tega ne dobimo v zadostni količini in smo lahko v težavah. In vemo, da vitamin C res nujno, nujno potrebujemo. Kaj je zdaj s temi količinami? Ja. Tistimi priporočenimi, tistimi nepriporočenimi, sodobne raziskave in sodobna praksa v medicini, torej uporablja intravenozno oziroma ne bi bil celo liposomski boljši od intravenoznega zaradi nekih drugih. Ampak kakšne, to so večje količine, a ne? Tako, tukaj govorimo res o veliki količine. Res o veliki količine. Kje je zdaj tukaj? Ja, v bistvu tako, zmeri se govori tiste minimalne količine, da ne pride do skorbutov tistega obolenja, ki je nekoč bilo bolj aktualno. Ampak to so res nizke količine. Recimo tam pravijo dojenčki 35 mg do 16. leta pol, tam nekje 50 mg. Odrasel človek od 100 do 150 mg na dan, ampak to je res izjemno premalo. Mi bi mogli zaužiti vsaj 500 mg na dan, vsaj toliko, če ne več, glede na to, kakšne težave imamo oziroma kako živimo. Če pa smo, ne vem, kadilci, če pijemo alkohol, če imamo kakšne autoimuna obolenja, takrat rabimo še več. Minimalno tam 1000 do 1500 mg na dan. Če pa recimo se nasloteva kakšen prehlad ali da bi naredili kakšno preventivo, ok, mogoče še bolj pomembno za čas kakšne zime ali karkoli tazga, takrat 2 do 3 grama je treba vzeti na dan, da bi ali preprečili ali da lajšamo boljše tiste simptome, ki so nekako s tem povezani. Tako da resnično so premajhne količine, ki se svetujejo, ker je poraba vitamina C zelo velika. Sama pri sebi ugotavljam, oziroma se si mi ti dejansko zmerila, da imam še vedno premalo C vitamina in sem kar pojačala zdaj doze. Super, me zanima, odlično. Kaj bo pokazalo dejansko naslednjič. Tako,
to sploh pa takrat, ko imaš feeling, da te nekaj zagrabi, pa to eni zgolj proti staranju, proti tem, da imajo fajn kožo, pa vse jemljajo C vitamine, ampak ponavadi pa tisti, ne, ki si ne morejo prvošiti, da ostanejo doma, morajo iti v službo oziroma upravljati obveznosti, takrat dejansko potrojiti dozo vitamina C, pa se rešiš ven, ne, se zližeš. Seveda, seveda, tako je, ja. V bistvu je treba tako občasno tudi narediti kakšne meritve, da vidimo, kje smo, koliko je ta primankljaj pri nas, ampak nič hudega, tudi če nekaj več zaužijemo, se vitamin C sproti izloča iz našega telesa, tako da zaradi tega je tudi dobro, če ga jemljamo na tak način, da v bistvu ne pojemo vsega naenkrat, ampak ene manjše količine, ker absorpcija gre tako, da se absorbira v 2-3 urah, potem vse, kar je bilo preveč, se izloči iz telesa. Tako da je zelo pomembno, da v bistvu vemo, v kakšnem stanju je naše telo in če ga potrebujemo več ali ne, to je tudi odvisno od tega, če imamo kakšne bolezni ali, kot sem že rekla, klasično, ko govorimo o vitaminu C, takoj pomislim, aha, kakšna okužba je, recimo kakšna virusna okužba, tudi v tem primeru, ko so prehladi, gripe, to je klasika. Ampak tudi takrat, ko imamo druge virusne okužbe, recimo herpes, dosti krat ljudje že, pa skoraj vsi imajo virus herpesa, ki se aktivira takrat, ko je tudi obremenjen imunski sistem, pri tem nam lahko pomaga tudi preventivno, ne takrat, da čakamo, da pride do izbruha herpesa, ampak za delitev celic. Se pravi, vitamin C je ključen za delitev vseh naših celic, tudi recimo, če so kakršnekoli poškodbe v telesu, pomaga, da se zaceli samo telo, da se zacelijo rane, pa vemo za kolagena, ne? Se pravi tudi takrat, ko se malo staramo, pa tudi, če je karkoli potrebno obnova kakšnega vezivnega tkiva ali recimo težave sklepi ali karkoli tazga. Pri parodontozi, ne, da si podlesni. Seveda, ne? Ker v bistvu vitamin C je ključen za tvorbo kolagena. Se pravi, vezi, tkiva, kite, koža, vse je to ključno in pomembno recimo v povezavi s kolagenom, tudi obnova vsega tega in če ni zadostne količine vitamina C, potem se ne more telo obnavljati. Tale trenutek preverimo, kaj so o vitaminu C povedali že naši gostje. Zdaj, če bi hoteli vse pokazati vam, bi bil to en celovečerni dokumentarec, ne? Tako pa bomo čim bolj skrajšali in ponudili zgolj tiste pomembne izjave, ki se jih dejansko od vitaminu C moramo zavedati. V nadaljevanju Jeleno poprašam tudi, katere stvari o vitaminu C mi ne vemo, katere so najpogostejše zmote, pa še kaj ostanite v naši družbi, pa poglejmo. In zato, ker C vitamin je pa za ženske za kožo. Za kožo. Lifting, za tvorbo kolagena in za sklepe. Ne? Tisti, ki imajo probleme s sklepi, koža, kolagen, pri tvorbi kolagena. Ne? Tako da tisti, ki kadijo, nujno je treba malo to korigirati. In C vitamin je, tako da potem tudi, kar se inkontinence tiče, zato, ker to so vse organi, ki so iz tega, ne, iz kolagena. Ja. In C vitamin spodbuja tvorbo kolagena in te fibroblastov, ki tudi kožo tvorijo. Tako da za lifting, za lepo kožo, za čvrstost, elastičnost je definitivno C vitamin in tudi za zdravje sklepov, ne, zato ker ta ovojnica je tudi potrebuje kolagena, ne, tako da je to ena. In za črevese, za regeneracijo črevese tudi, ne, ker naše črevese je tudi iz kolagena, tako da to tudi pospeši regeneracijo kolagena v črevesju in je to en tak zelo celostni pristop s C vitaminom. Wow. Ne, sej si rekla, koliko, čez 15.000 različnih nalog ima, ne, tako da ne moramo zgrešiti, če si ga dodajemo in nikoli ga ni v bistvu preveč. Je pa problem pri absorpciji teh klasičnih, a ne, se premalo absorbirajo, pa tudi naše celice ne sprejemajo, zato imamo poškodovano ovojnico. Tako, odlično. In to je danes tudi problem zaradi C vitamina. Ne samo zato, da tudi ostali so lahko koristni, ne, samo pač te liposomske oblike, ne, te balončki, ne, so pa zdaj pač nova tehnologija in skozi bolj nekje uporabna, sploh za neke večje terapevtske učinke. Potem nam pomaga tudi pri hujšanju, ker sodeluje tudi pri tvorbi karnitina. Karnitin tudi verjetno poznamo v obliki prehranskih dodatkov kot pomoč pri hujšanju. In tukaj je tudi vitamin C zelo pomemben. Potem pomemben je tudi to, da se dobro počutimo, da imamo veliko energije, kajti zopet sodeluje pri tvorbi kateholaminov, adrenalina, noradrenalina in dopamina. Torej vidimo, da je tukaj ogromno funkcij, ki grejo nad to, da z njim zdravimo prehlad.
In še pomembne vloge ima recimo, da skrbi za regeneracijo drugih antioksidantov, to je vitamina E, tokoferola in pa glutatione, ki je v bistvu najpomembnejši antioksidant v našem telesu. Klepet ob kavi priporočali posomsko obliko vitamina C, na tem smo se navdušili, oziroma osebno sem se navdušila v Avstraliji, kjer je dejansko v zelo, zelo splošni uporabi in tam sem v medicinski reviji prebrala tudi podatek, ki mi je sploh navdušil in hkrati tudi me malo pretresil in sicer kapsule vitamina C, tudi če so s postopnim izločanjem, ne bi vsebovale samo do 15%, torej vsrkale do 15% vitamina C naj bi se torej absorbiralo, medtem ko v serumu oziroma v liposomski obliki pa do 98%, kar pomeni, da ga potem lahko tudi bistveno manj zaužijemo, če tako gledate, glede na to, da ima tako visoko stopnjo absorpcije in potem recimo je iz tega sledil izračun, da 5 ml dejansko kakor da bi pojedli 3,5 kapsule, torej 3,5 kapsule in teh 5 ml je boljše, da torej dvakrat dnevno v ločenih, torej 2,5 pa 2,5. Boljše, ne, Jelena, zaradi tako, tega, da počasi, da več absorbira, ne, tako, telo. Res je tako, ja. Ker vemo, zakaj vse vitamin C zelo pomemben, to se skozi tako menja absorpcija železa vsekakor, se pravi, lahko anemija nastane tudi zaradi tega, ker ni dovolj vitamina C, pa se železo ne more pravilno absorbirati. Ampak hkrati, kot si že sama omenila, take megadoze vitamina C se uporabljajo takrat, ko želimo zdraviti posebne zdravstvene težave, posebej se pri raku veliko uporablja, si omenila intravenozno, se daje tudi vitamin C in to so take res megadoze. Tudi grejo 20, 30, 40 do 100 gramov vitamina C. Tako da tega se ponavadi ne omenja ali se ne priporoča, ampak na različnih klinikah delajo marsikaj in so res, res izjemno veliki uspehi tudi, kar se tiče samega zdravljenja raka. Katera je ena izmed recimo večjih zmot okrog vitamina C? Ja, v bistvu govorimo tukaj o skorbinski kislini, a ne? In ponavadi je to tako, da če jemljemo kakšne take sintetične oblike in če kupimo karkoli tazga v trgovini, kar je ali kakšna šumeča tabletka ali nekaj podobnega, kar je dosti poceni, si rečemo, pa dobro, sem zaužil vitamin C in to je to, sem si naredil uslugo. Vem, da mogoče imam kakšno pomankanje, želim narediti kakšno preventivo, ampak nažalost ni vse, kar je skorbinska kislina in kar se najde tudi v teh različnih ne vem, izdelkih, ki jih prodajo, ni povsod vse enako. Šumeče tablete so sploh, ne? Ja, seveda. Problematične. Seveda. Tako je, ja. Tako da v bistvu na tak način ne bomo absorbirali v zadostni količini vitamin C in vedno moramo gledati, v kakšni obliki, na kakšen način, koliko je kakovosten sam izdelek, če govorimo o samem dodatku, da bi sploh od njega imeli kakšno korist. Še eno vprašanje, vsi tisti, ki se želijo osvoboditi do odvečnih kilogramov, pa odvečnih, mogoče tudi čustvenih ran, na koncu se to je povezano. Je C-vitamin igra vlogo tudi pri tem? Ja, seveda, seveda. Tudi nam zelo pomaga, da se sprostimo, da se izboljša stanje, tudi čustveno stanje našega telesa, s tem se tudi posledično premagamo tudi tiste različne odvisnosti. Kot sem že prej omenila, takrat, ko imamo nekaj od teh odvisnosti, je zelo dobro, da povečamo tudi vsebnost in količino vitamina C in tega ne moremo narediti samo prek hrane, kot smo že rekli, je vprašanje tudi, kako pripravljamo hrano, v kakšni obliki užijemo, ker vemo vsen, da čeprav so različne študije, ampak vsen se vitamin C izgubi takrat, ko se kuha hrana, nekaj malo boljše, recimo takrat, ko je pripravljena zelenjava recimo v sopari, ampak vse nekaj vitamina C izgubimo in če ga izgubimo, potem je vprašanje, koliko dejansko smo ga vnesli tudi prek hrane. Pisala nam je ena gospa, ki je ponudila svoji žalujoči sosedi, ki je zelo žalovala in je dala dejansko B kompleks z dodanim vitaminom C, pa ta C vitamin liposomski. In je rekla, da je dejansko pomagalo skozi ta cev, ker ti žaluješ dejansko celo telo, žaluje s tabo. Res je, tako je. Ja, res je. In v bistvu, kot že sami vemo, nutrienti, ki pridejo v naše telo, niso samo hrana za naše
lačne celice ali nekaj, kar je potrebno, da telo optimalno deluje in opravlja kakšne biokemične procese, ampak se tukaj res govori tudi o takem celostnem paketu, tudi o našem čustvenem stanju. In govorimo tudi v povezavi s tistimi, ki mogoče tudi zaradi kakšnih čustvenih blokad imajo težave z glavoboli, migrenami in tako dalje. Tukaj tudi vitamin C zelo pomaga. Pa hormonsko stanje, ker v bistvu vpliva zelo dobro na hormone ščitnice, pomaga tudi, da se proizvaja hormone ščitnice, pa tudi za nekatere vitamine izboljša, recimo, ne vem, absorpcijo vitamina E, potem pomaga, da se krepi in da se čuva vitamin A, beta-karoten, tudi nekateri vitamini B kompleksa, tako da ta kombinacija tudi recimo, da jemljamo B kompleks, pa tudi vitamin C je zelo dobra, koristna, mislim, ima smisla, ja. Najlepša hvala za vse informacije, ki si jih absolutno predala. Torej, poglejmo si še nekaj študij, ki se torej vrtijo okrog vitamina C. Vitamin C ima res ogromno trditev tudi tistih, ki jih potrjuje, torej EFSA. EFSA pa vemo, da veliko stvari da še ni potrdila, pa bi jih mogoče že lahko, ampak glede vitamina C je res ogromno, ogromno takih in drugačnih trditev. Poglejte, preverite še kaj, sicer pa dobro prisluhnite in širite pridobljene informacije še naprej. Več kot 10 let trajajoča raziskava Univerze v LA-ju, v katero je bilo zajetih 11 tisoč Američanov, je pokazala, da vsakdani odmerek 300 mg vitamina C v primerjavi z ameriškim povprečjem 70 mg zmanjša število infarktov pri moških za 50%, pri ženskah pa kar za 40%. In poleg tega se povprečna življenjska doba podaljša za 6 let. Samo 20-minutni stres, se pravi nervoza, strah, prepir, ne vem, jeza, jok, porabi 300 mg C-vitamina. Če kadite, ena cigareta porabi 100 mg C-vitamina. Zdaj pa si sami izračunajte, koliko ga potrebujete. In strokovnjaki po vsem svetu govorijo o tem, da je C-vitamin osnova. Da bi ga morali dodajati s prehranskim dopolnilom, se ga je v hrani enostavno premalo. Zemlja je osiromašena, hrana ima posledično vse manj hranil. A ni vsak C-vitamin ustrezen? Klepet ob kavi priporoča liposomsko obliko vitamina C, saj je to edina oralna oblika vitamina C, ki ima absorpcijo, torej vsrkavanje, tudi do 98%, pri ostalih oblikah pa je le-ta manj kot 15%. Ne izberite torej kapsule, tablete, šumeče tablete. Liposomski vitamin C v obliki siropa namreč deluje tako, da ga dostavi direktno v celico, kjer se vitamin C tudi potrebuje. To je edini način, da vitamin C pride v poškodovane celice, kar je bistvo jemanja vitamina C. Poleg tega se pri tem izognemo tudi značilnim stranskim učinkom, ki sicer nastopijo pri jemanju visokih količin vitamina C v obliki tablet, naprimer črevesne težave in podobno. Klepet ob kavi priporoča liposomski vitamin C v obliki siropa, ki ga zaužijete 5 ml dnevno, čeprav se boste težko odprli še kakšni kapljici več, saj je izjemno okusen, a vendar ne vsebuje sladkorjev, je brez glutena, primeren za vegane in ne vsebuje gensko spremenjenih organizmov. To je najboljše, najbolj kvalitetno, kar vam lahko trg ponudi, a ni dostopno v lekarnah, saj se tako ohranja nižja cena za višjo kvaliteto. Ne stojte v vrstah, na dom ga lahko dobite v roko nekaj dni. Nič 2, 6200, 230 je številka, kjer izveste še kaj več. In cena sploh ni tako visoka, kot bi človek pričakoval. Za liposomski vitamin C, ki ga je dovolj za 20 dni, lahko ga dobite pod 30 evri, natančneje za 23,37 evra. Nič 2, 6200, 230. In absorpcija, vsrkavanje je bistvenega pomena. In mi zdaj gledamo samo, aha, 1000, 500, 2000, ali kakorkoli, med tem, ko se moramo spraševati, koliko tega se absorbira.